هاي زراعة في السيارة هاي، اهو يسمعش بلازي كنت انا زمانه يا أنا نعلم بريدي أركوفيتش. كلا كوش فورشة إن أبونامين دا ناشنية غزومة يتو دا بس بودبوديفا إن بوابيفا مالا سلوفينشتين اندوينة دا بس بوابيفا دوية بريموركة Нас ми ни двој, ми немамо двојина. Прво во сленгу говору при нас двојина ни, мо па вали изображени и знамо двојино, не? Ке па ќе можеш поравлят во урадних говорих им беседите. Кроги. Јаска, да, колко заклјучко им сод, не? И ево, но, не бом се трудла говорит словенско, и екси скупина, демо се забават. Углавне, колко крат некај досежемо? Nekaj naredimo, nekaj ozavestimo in si ne damo priznanje za ta dosežek. Kako je to pogosto v naših življenjih? In ne o tem bi radi govorile. Tako da, Anina, kaj si kaj ti takega v zadnjem obdobju izkreirala, si ustvarila, si dosegla in ko zdaj na hitro, ko pogledaš, o šit, nisem si dala priznanje za to. Ja, totalno dobro izhodišče. In ja, veš, kaj mi zdaj prihaja gor? Energija, zdaj mi prihaja in prav rada bi s tem začela. Prihaja mi gor energija zmede in blenka, ko me to vprašaš, like, I have no clue what to talk about, sploh ne vem, kje so moji dosežki, sploh ne vem, kaj sem dosegla. A veš, in kaj, če bi začeli s nagovarjanjem te energije, ki nam dejansko preprečuje, da vidimo, kakšni so naši dosežki. A veš, kolikrat izberemo to na mesto, ej, kaj jaz vem o temu, kaj je to moja resničnost, kaj je res zame. Če bi se dovolila vedeti in če bi se dovolila videti in priznati, kaj je dejansko to, potem kaj bi tle prišlo na dan lahko. Bolj dobro vprašanje, da skočim, bi si dovolila vedeti, ne? Koliko krat dejansko s tem, ko si mi ne damo priznanja za naše dosežke, dejansko ne sporočimo vesolju, ej, vem, da sem to naredila, ej, ja, to sem naredila, wow, sem hvaležna, ponosna, da sem to naredila, tipo, daj mi še bi tega, ne? Bolj gre stvari mimo. Dejansko ne prejmemo doprinosa. Evo, bom jaz povedala, kaj jaz vem, Dej. dosežek, si napisala knjigo. Ampak, a vidiš, in je tako zanimivo, ker v mojem svetu, hvala, da si to rekla in da si to izpostavila, ker ta dosežek sem si prekrila s to energijo. Oh, there is nothing important, nisem jo jaz v bistvu napisala, sem napisala še, a veš, polno nekih izgovorov, ki mi ne dovolijo, da bi dejansko ti rekla, ej, fuck, I did it, you know, I did it, no matter what. In kakorkoli sem se odločila, da bi to moglo zgledati. In to so te stvari, veš, kaj nam dejansko ne prepričuje. Kaj nam prepričuje, da si ne uspemo priznati, kaj smo naredili. A veš, koliko dvomov, koliko sod, koliko enih pogledov, zaključkov, kaj uporabljamo, da ne uspemo priznati si. Ja, to je, ne? Ja, exactly. Ako nekaj vprašam? Dej. Koliko dejansko, zato ker si uporabila chat GPT, ali kako se že reče, nisi kao ti napisala, ne? Ma, kdo si je to lotil? Kdo je to štartal? Je bil chat GPT, ja, ali si ti to v bistvu? Ti dala not, ne vem, kako točno to ja zgleda, ker še nisem uporabila, ma verjetno moraš dati not neke kriterije, moraš ti vse ja nekaj narediti. Točno tako. Je sicer zadeva, ki super funkcionira, ampak še vedno moraš na to uporabljati. Moraš dati ti input not, moraš vedeti, kaj hočeš, moraš sprševati, moraš dograjevati ga, moraš voditi. It's like kind of creating z vsem, kar je okoli nas. Imaš neskončne možnosti, ampak zdaj še vedno, ne, ko izbiramo, kaj bomo izbirali, kje bomo izbirali, kako bomo izbirali, kaj hočemo skreirati, it's just, ja, so ta vprašanja, ki se jih moraš konstantno postavljati in ta vprašanja so to, kar si ti izhaja iz tebe, tako da ja. Tako lahko my še creation. Boljše. Ja. Evo, tle, recimo, to je meni všeč, da doprinos Access Consciousnessa, vseh teh orodij, ki jih ponuja, meni ključno, da si v vprašanju,
In da mogoče, ko streniraš to mišico, res postaneš to vprašanje. Ti postavljaš vprašanje. In če jaz lahko povem, ne, moj osebni dosežek, sem Sem te glih hotla povedati, da zdaj imaš ti prebrala. pa. Evo, kako deluje zavedanje, ne? Pa če bo, sem zaznala. Ma v glavnem, sem radost. Jaz utelešam res, res utelešam to energijo radosti. In sem jo imela, ko sem bila majhna in pol z vsemi temi stvarmi, ki sem jih pač tekom odraščanja prevzela, kupla, sem to veš ugašala, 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 dok ni to trknilo. In potem, ko sem začela delati na sebi in ko sem 10 let nazaj barse prvič zagnala, pela in se začela res spuščati v access consciousness, ta orodja in vse te napredne delavnice, se je to vse začelo pucati stran in sem spet vedno bolj bila in utelešala to energijo radosti. Zdaj moj osebni dosežek, ne, sem odlašala 10 let, že od začetka, ne vem, kako je bilo to pri tebi ali pa pri komorkoli zdaj posluša, ne. Ma jaz, ko sem takrat bar se pejela, jaz sem to sem li gledala certifikate moje, ma jaz sem v manj kot 2 mesecih sem že bila v bistvu bars facilitator. Jaz sem to tako si skreirala, pa takrat ni bilo toliko bars delavnic, kot jih je zdaj na voljo. Zdaj imate toliko facilitatorjev, vse posod so, ma, vsak vikend je najmanj 2 delavnice, ziher, ne, in Da sem si si probo skreirala. iskat. Ja, in sem šla v tujino za te temelje sem v Sloveniji naredila celo, mislim, ne morem več ono. Sem odlašala pol leta, takrat sem izvedla, sem očitno, to sem prvič zdaj ozavestila, sem izbrala delavnico takrat, ko sem očitno bila na kupu in pol še temelji v Sloveniji, takrat jih je Diva Dijas vodila in je zanimivo, ki ti delaš sinergijo Ja, z njo, ne. jaz delam z divo, ja. Ja, pa sem šla pol takoj, še za 1 mesec v tujino, še ta body class narediti. Meni je to bilo tako, wow, še. Ampak sem pa odlašala za tem, da bi CF licenco še naredila, ne? Da bi lahko A te jaz lahko vodila vprašam? temelje. Sorry, Povej. ker te moramo vprašati, a si odlašala ali je to kaj drugega bilo zdravo? A veš, a si res odlašala? O, Ja. naša. Ja, sem vedela. V bistvu, ko sem, ja, imaš prav, hvala ti za ta prispevek. Evo, vidiš, kako gremo hitro v zaključke in kako se hitro sodimo, ne? Noro, Ja. noro. In ne glede na to, koliko rastemo, koliko uporabljamo orodja, pišu, kaj se vsakemu zgodi, da ne, te odpeljejo lekcije, zaključki, ta Big Five, te resničnosti. Ne? Da. No, v glavnem, ja, ker Go. lani, odkar jaz pač, moja resničnost, ampak odkar jaz se ukvarjam z Accessovimi orodji in hodim na delavnice, sem jaz to doživela, je bilo leto 2023, največ sprememb in takrat sem jaz bila na tej moji poti. Do si je. Mislim, a veš, odlašala sem, yes, did you, or ti ni bilo prej nikoli preveč zanimivo postati CF, ker ni bilo toliko novosti, v katerih bi ti dejansko živela in Ja, bila bi bilo lahko tako, kot premalo na si. kupu, ne? What if we are not wrong? Ja, hvala, hvala, evo, hvala za to. Tako da in Zanimivo. evo, in zdaj to mi je podarilo še toliko več te radosti, tako da, ma, ful sem vesela, evo, res. Sem tako hvaležna, res. Jaz sem Evo. super, super vesela zate. Jaz te spremljam na tvoji poti že ne vem koliko, eno leto nazaj, in si mi prišla tako v zavest, ker si bila, you were just different, you know. Ti si ta Maša, ki se ni bala postati stvari, v primorščini govori, she was just, you know, unapologetically her, ko bi rekla, tako, uno, si bila just, kar si bila, uno, fuck it, you know, I'm dead, I will do this graphic, in so, in si delala life in se spomnim, in jaz sem tako doživljala kot totalno fucking pogumno ženo, jaz sem rekla, wow, she's going, you know? In tako da v bistvu te spremljam zdaj to eno leto in spremljam tvoje izbire in I'm just kind of really amazed of, you know, ganjena sem in inspiracija se mi, ko zbiraš stvari, you know, in jih zbiraš na tak način in si kreiraš in tako da in zdaj ta kreacija si postala CF prav v tem trenutku, v času zgodovini, ko kar to obrneš. Ej,
So happy for you, res sem vesela za te. Ma joj, In, in hvala. res, ja. Sploh nisem vedela, da boš to povedala. Jaz tudi ne. Ja, go for it. In recimo, kaj bi vas rada zdaj ob temu, ne? Evo, ful hvala. Zdaj, v bistvu, Anina si mi ful podarila in evo, moje v bistvu dement, moja zahteva lansko leto je bila, v začetku 2023, da si dovolim prejet. Ne, da si res dovolim prejet, tako da, evo, hvala, prejemam, prejemam. No, kaj bi vas rada še povabila, da ne bo ta live predolg, ampak to sem res zaznala, in da se mi je zbrisalo. Lahko jaz povem. Maša ima Ali temelje, začnejo jutri. hotela to povedati, ampak ja, res je. Veš, da to sploh ni, to sem že prav pozabila, res, čisto Ja. iskreno. Ne, nekaj drugega In sem hotela v bistvu povabiti, a ja, sem se spomnila. Ne? V bistvu, ti lajvi, ne? Saj ne vem, kako pač drugi ljudje izbirajo, ma jaz res berem live in grem live, ni da ki se prej pripravim, kaj bom povedala. Pač je akcija in tisto, kar pač je trenutno prisotna energija, tisto ubesedim, ne? In sem ful hvaležna Ani nazate. Si tudi ti voljna iti v to, tako da ste meni pol, mega le live delati s tabo. In kaj bi bilo potrebno, da jih spet narediva, smo imeli eno obdobje, smo imeli te izobraževalne, smo uporabljali orodje, dvigovali zavedanje in ljudje so ful, ne vem, če tebi kdo pisal, pa meni jih je kar precej pisalo, da še potem, zatem, da koliko jim je v bistvu tisti live prinesel, ne? Tako da, kaj bi bilo potrebno brez orodja, ki jih imate na voljo, tiste, ki jih že poznate, uporabljate? ja. Ko res uporabljaš orodja, stvari res spremenijo in olajšajo. Ma če Ja, ti in tu imaš orodje in jih ne uporabljaš, tako da imaš zobno tudi ščetko tam, zobno pasto in ti smrdi iz ust, ki si zobno opereš. Ma sej imam novo zobno ščetko. Ja, ma je ne uporabljaš. ti smrdi iz ust, dokler si ne opereš zobe. In kaj, če tudi to ni narobe, razumeš? Kaj, če kakšen kot fucking izveremo, da nam smrdi iz ust? And it's all good, you know. Da odbiješ stran, kakšne, ki ti pijejo kri, da ne pridejo preblizu. Ja. Or just because you choose it, you know. So, kaj, če je okay. Hotela sem še to reči, ne, malo ti še, ker se mi zdi tako, veš, ko danes govorimo o priznanju, ne, veš, ta pot CF-a, ne, this is just something, tako, zdaj si mogoče omenila, glih tako, like, bežno, ampak, guys, če sploh veste, koliko je tu nekega vlaganja dela, koliko izbir, koliko enih fucking izbir, koliko enega commitmenta, koliko enega izobraževanja, ej, Maša, fuck, you know, sorry, pip, univerza si skoraj dokončala, veš, postati CF ni uno, ja, bo zdaj pa Bars facilitator, that's easy, okay? Ampak Ja. cela ta pot na poti CF-a, vse te odločitve, vse te, veš, vse ta material, ki ga moraš preštudirati, celi notranji procesi, skozi katere moraš iti, da, mislim, to je tako, je res, wow, just wow, you know. Tako da dajem ti priznanje, daj si priznanje, ker je tako, si naredila, ko si govorila o tem, kot da je to ful mala izbira. And I'm making it significant, you know, pomembno delam za to izbiro. Ampak res, tako, wow. In, Kako je čas mogoče, da si ti lotiš te poti? ja, well, Taj to ne Bars vem. facilitator, ne? Ko smo že se pogovarjali, smo imeli za med par To delavnice sem že. skupaj. Ja, Ja, to res, akcija, to res. To akcija. mogoče, ja, to bi lahko kdaj naredile. To Evo. definitivno. Tako da, ampak tako no, Lahko ja. naredimo skupaj Bars delavnico in pa imamo še tebe. Ja. Evo, če si In želi kdo naj ugosti v ampak katerikoli državi, planetu ali kraju, dam ti here ime we pri nas. are. Tako da, no, kdaj bo tvoja naslednja Bars delavnica? To še ne vem, nimam datuma v mislih, moram priznati. Ampak tvoji temelji so jutri. Tvoji temelji so jutri. Ja, Ja, in veš, kaj ti tako da moram priznati? Danes reci. zjutraj. Pač to je kreacija, s katero se pač pogovarjaš, kreiraš, ne, sodeluješ. In danes zjutraj sem se pogovarjala s temi mojimi prvimi temelji in sem v bistvu, Kaj pravijo? ja, ampak sem prejela priznanje, jaz, ko sem pač bila, na, bomo reči, proti koncu te poti, sem si že dala, aha, četrtek, četrti, četrti, bojo moji prvi temelji. In mi je bil tak
sem pomislila na ta dan, je bila tako ekspanzija, se kot to. In nisem razmišljala o nič, samo to. In potem sem v bistvu zadnji To dan je en prej, dan ko po sem mojemu si rekla, rojstnemu dnevu. dva dni lahko proslavljaš, ti bom kupila šampanjc. Tri tortice, če hočeš. Glavni zadnji dan tega SEO treninga, dobim zavedanje, če si želijo še eni temelji biti pred mojimi prvimi temelji. Pa luno pogledam energijo in se mi zasvetita, wow, 7. marec, ful dobro, ne? In potem mi tako izbereš. In načeloma, vse tako so mi drugi rekli, da so rabili nekaj časa za dobiti pogodbo za podpisati. Meni v par urah je bila pogodba, to se je zrihtalo. Tako da sem lahko v bistvu ful hitro objavila. Ja, kreacija, itak, itak. Pa sem si res želela, jaz sem prav, bil res čas, nisem šla delati to zaradi tega, da bi nekomu nekaj dokazala, pa da bi sebi dokazala, da zmorem, to pač mi ni bilo potrebno. Ampak res je bil čas, res. In ta pot, v bistvu, mi izberemo neko delavnico, katerokoli delavnico, če v bistvu zaznavamo več lahkotno, nekaj. Ker tebi neko zavedanje imaš, če grem na to, veš, kakšno bo moje življenje čez 5 let in zaznaš uno ekspanzijo. Ejdi, nima veze, kje je, nima veze, kdo jo vodi. Ma, če imaš zavedanje, če izberem to, kakšno bo moje življenje čez 5 let in imaš ekspanzijo, izberi to. To sem zaznavala, ne? In z vsemi temi delavnicami, jih pač zato, da lahko postaneš CF, moraš opraviti. In hvala vesolje, ker če ne, verjetno jih ne bi, dosti njih ne bi sploh izbrala. Je toliko novih stvari v bistvu odprlo, toliko zavedanja, toliko vsega, da sem prav drugačna. Tako da vam priporočam vsem, tudi če ne boste šli po moji poti in kaj bi bilo potrebno, da greste po svoji poti, ker moja pot je moja, vaša je vaša, ne? Ampak da izberete kakšne te delavnice napredne, ki so kao za CF-a, tudi če ne boste to nikoli bili, to, ker so full doprinos. Res, dobre stvari so. Gary Ja. Dean, Simon, mislim, te napredni facilitatorji, ma kjerikoli jih zaznate, da so doprinos vašem življenju v tistem trenutku, to je noro. Noro, tako da. Ja. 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 In zanimivo, ko zdaj so te spremembe, tako nekaj, kar je tako, kako se reče, del vsak dana, da tako, če pogledaš pred parimi leti, kako je bilo, preden si začel Access, veš, oh my god, kako se v bistvu dinamično naša realnost spreminja in kako smo se zdaj že na to malo navadili. Niti ne, ampak je, a veš, ja, in vsaka taka delavnica je like a totally new universe. Tako da ja, jaz tudi izbirajte, ko bo čas, ko izberete, če ne izberete, tudi ok, ampak ja, res, za te popotnike na poti zavedanja, evo ga nam, je veliko izbir in veliko zanimivih seminarjev, ki se jih lahko deležite in evo. In kaj bi bilo potrebno v bistvu, da če vam je neka delavnica, nek seminar doprinos, da greste večkrat? Ne? Zdaj pač določene, recimo tudi temelji, če si že opravil temelje in jih v naslednjih 12 mesecih greš ponovno, imaš polovično ceno. Kaj sem Yep. dobila zdaj zavedanje? Lansko leto, Kaj? zdaj vem, zakaj sem jaz 7.3. dobila zavedanje, da naj jih dam. Lani so bili globalni temelji, ne vem, kaj je bilo, 10., 11. ali tam nekje so bili globalni temelji. Okay. In dejansko imate polovično ceno, če se udeležite mojih temeljev z mojih. Ah, se pravi, tisti, ki so bili na globalnih, imajo zdaj, okay. In Ne tudi grejo pač na, ja. katerekoli vmes temelje, če so naredili, ne? Samo pazi to, pol imaš dejansko tudi, če greš na globalne letos, ki so šele dejansko začetku maja, imaš tudi one polovično ceno. Opust, ja. In čak je Se pravi, dejansko, dobiš čak je dva zdaj temelja za matematika. ceno ena. Ne Oh, maja, God. te temelji globalni so 2.400. Ah, okay. In temelji, ki jih imamo lahko ostali facilitatorji, so 1.800. Pa torej računaj na pol, Jurija 200, Okay. 900, 2 Jurija 100, te stanejo manj dvoji temelji kot eni globalni. Oh Ja, v mojem svetu je skoraj pol. my god! Kako je Kako lahko lahko še še boljše boljše? kot tako. In Mama tudi, mia. ne, temelji, ne vem, jaz sem lahko kot pet, ne vem, par temeljev sem že naredila v življenju in
Kako sem jih pa na... No, ampak moram priznati, da res, mislim, to je nikoli ni bilo. Temelji, razen na one skripte, ki se bere, pa še tu drugič, ko greš na temelje, sploh ne veš, da si prebral. Mislim, tako so različni, toliko je drugače. Tako da, Ja. res, res da se kliče temelji seminar, ampak facilitator, čas, tvoja realnost, zdaj tok spremenljiv, ki se spreminjajo, da tem in še vsako leto se temelji obnavljajo, so novejši in te scenarije akcij so res nekaj, kar je živo, tako da ni da všti šel na temelje, vse to veste, tisti, ki ste v akciji, ampak to je tudi ena stvar, ki mi je zelo všeč, se tok prilagaja, tok vključujejo, mislim, prilagajajo, vključujejo stvari, ki so aktualne trenutno, da Ja. so vedno aktualni, to je nekaj, kar je evergreen, tako da ja. Evo ga, Maša. Kako lahko še boljše kot tako? Hvala za Konec. vaš čas. In svaka čast vsem onim, ki ste se prebili do konca tega posnetka. Nisva, ne, samo 10 minut bile, ne? Dobro, čas je relativen. Ja, but just some acknowledgement, kako se recimo energija spremenila na začetku kola, in zdaj sem, let's create, let's go. In Ja. tudi to, razumeš, the Ja. willingness to be live, tudi ko nisi v svojem tako najbolj top razpoloženju, kako bi si ga sodil. A veš, kaj če v bistvu res vse procesi in ja, Kakšen what doprinos if so it's, orodja? Dejansko smo kar neki yeah. orodje uporabili in tudi, ko izbiramo vsak za sebe, vsak Yeah. pri sebi, da smo ena energija, mi utlešamo to energijo. In vsi tisti ljudje, ki v bistvu izberejo, da so voljni prejeti tisto energijo, katero mi zdaj izbiramo, sanjajo tudi oni lahko ta energija. Tako da, evo, Yeah. upam, da smo vam bili v doprinos in kako lahko še boljše. In Hvala, uživajte Maša. in najdete si fantastičen dan. Čau! Temelje jutri. Ja, žarek sreče, Koper. Čau, čau.